ko nas veter preveč ne moti. Kaj sem sicer to navajen, da smo vse skov, in tisti, ki delamo z Rangerom in Vinejka, smo prebrali na vse okoliščine. In vsi so meni učili, pa zakaj ne delate tabora Rangerov na Središkem bregu. Zdaj znate, zakaj ne, tisti, ki ste to odumeli. Ker enostavno je to zelo težko prevedljivo, ker smo enostavno izpostavljeni. Ampak kljub vsem tem, vrnem, da mišljeni ste že opazovali okolico Kole, Tamara je že omenila, razgled, šterega imamo tu zdaj nad Gorički, na našo Slovenijo in leko povemo resen, živimo v lepih krajih. Zdaj, ali pa mislim kasneje, da te opazovali te vrhove, doline, da opazujemo in vidimo zdaj tokove, uradno moram povedati, rek ali potokov, gozdove, polja, na štere vidimo, kaj začnejo zoreti, prvi pridelki, da vse zeleni in daleko resen povemo, Bog, hvala te za te blagoslovljene kraj, kjer smo. Poleg toga, da opazujemo to naravo, leko spoznamo, kaj je vse, ko imamo, odvisno od našega Gospoda. Spomnite se petka večer. Kako je bilo vreme? Naša Zara pravi grozno. Naj se je vipala od mojce domovite, ker je veter fudo takrat, če samo. Vidimo, da vse eno, leko se trudimo, leko delamo, ampak vse eno smo kot ljudje odvisni od našega Gospoda. In Bog nam je te kraje, v šterih živimo, zavipal. Bog nam je omogočil, da leko v tem času, in da brat Pavle to pravi, dosta krat je prav, če se spomnite, da leko v tom času, v tom trenutku živimo na tom mestu, kjer smo. Včeraj smo mi imeli že tu zgoraj, tu Bukanovo srečanje in spodaj pri Slotni in tako, smo imeli tudi turistično vodičko, ki nam je malo povedala zgodovino od teh krajev. In znate, da sem jaz prišel gor, sem se spitaval, koliko ljudi je na tom bregu že gor bilo in opazovalo to pokrajino. In zdaj tu ne misli na turiste ali pa domačine nas, zdaj, ki zdaj tu živimo, ampak predvsem misli na ljudi, štere so pred nami živeli v teh krajih. In je malo daleč nazaj mogoče. Znate, nekoč je to bil sigurno zaradi višine pa to pokrajina, kjer je bilo večino lesa. Ljudje, ki so opazovali te kraje, so s trudom, z mukami takrat, brez mašinov, trebili gozdove, da so si napravili njive, ker so opazili, da je ta zemlja rodovitna. Ljudje, štere so se potem kasneje tu naseljevali, se borili za te kraje. Malo mislimo, ko se je vse tu lepo dogajalo. Mi smo zdaj tu, lepo povemo, na državnoj meji. Skoraj da. Pomislite, koliko ljudi, vemo to prav, koliko vojakov je v preteklosti mogoče stalo na tom bregu in opazovalo zasede sovražnikov. To se je sigurno dogajalo v teh krajih, ker z brega najbolje vidiš, to je normalno. Koliko ljudi je iz teh krajev, in to mi je včeraj bilo bolj jasno, predseh te fikšnice ovcmi tu koleta, pregnanih, ker so bili druge narodnosti. In koliko ljudi gnezden prihaja vse nazaj v te kraje in išče svoje korenine, svoje preteklost, ki so gor zrasli. In prav zanimivo je pomisliti na vse to, ko se je tu že dogajalo in da smo mi le eden trenutek časa v tom kraju. In ko pa še vse za nami bode, to ne vemo. Dragi moji, polja, gozdove, kuče, štere imamo, smo kot nekateri podedovali od svojih prednikov. Ali smo si jih pa kupili in so naša last. In kot dobri gospodari moramo za tem, ko imamo, tudi odgovorno ravnati. Ker mi to imamo samo za določeni čas. Samo za določeni čas. In to je zelo kratek čas. In naša želja je, da bi to lepoto, zdaj to malo povem, to lepoto te pokrajine, v šteri živimo, leko opazovali
tudi bodoče generacije, naša deca, njihova deca, da bi tudi oni bili blagoslovljeni nad krajinami, nad pokrajino, štero so dobili. In zdaj, da sem vsem tem razmišljal, mi je padla ena vrstica na misel včeraj, in sicer, da smo mi kot otroci Božji posinovljeni, da nas je Bog posinovil. To, kot smo mi dediči na neki način tu zemeljskih prednikov, to smo mi kot Božji otroci dediči nebeškega kraljestva. Znate, tu kraj, kjer živimo, to je Bog ustvaril. To nam je dal na razpolago, da s tem gospodarimo. Mi smo dediči tega Božjega stvarstva, što je nam dal. In Galačanom 4:4 to piše: ko pa je nastopila polnoč časa, je Bog poslal svojega sina, rojenega iz žene, rojenega pod postavo, da bi odkupil tiste, ki so bili pod postavo, da bi mi prijeli posinovljenje. Ker pa ste sinovi, je Bog poslal v naša srca duha svojega sina, ki pije: Aba, oče. Potem takem nisi več čuden, temveč sin. Če pa si sin, si tudi dedič pri Bogu. In Gospod, hvala ti za to kratko vrstico in daj naj razmišljamo o tem, ko smo dobili s tebo, ko si nam, Gospod, dragi, ti pripravo in blagoslovi naš da bomo doumeli, ko to pomeni biti dedič, ko pomeni to biti tvoj otrok. In wow, dragi moji, kakšna spodbuda, kakšno veselje, kakšna radost, in to mora biti naša radost, da reko imamo zdaj tudi proslavljeno na ten način, da imamo en skupni piknik. Zakaj veselje in radost? Kajti ti si največ sužen nečega, kar bi mogel samo nekaj delati, ampak leko nekaj dela zaradi tega, ker znaš, da to, ko delaš, pripada tebi. Ti si posinovljen, ti si ne sužen, ampak ti si otrok vsemogočnega. In ko je pri tem lepega, da se to ne veže samo, da čujemo otroci, ampak se veže na vse nas, ki smo ti že starejši. In Pavel povzema tu bistvo tega. In kot otrok pomeni, kot Božji otrok pomeni, da lahko vsesko znova kličeš Aba, oče. Znate, kako pomeni Aba, očka? Oče, očka. To je ljubkovalno. Ati, ti naši mladi, gnezdi in probi. Naš Jona me zove že pravi oča. Ne vem, če sem tako stari grato že. Ampak znate, prve besede šterov dece včimo, mama, ati. Te stvari lahko izražajo različne stvari. To je lahko veselje. Oje, ati mama, lepo, ko te pa vidim. Lahko je strah pred samotov. Spomnimo se, da smo deco pelali prvič mogoče v vrtec, kako so džavkali, mama, ne idi, ne pusti me samega tu. Mogoče izraža bolečino pred da spadneš, da te nekaj boli, ko najprej letiš, koma? Mame, ati, ne? Mogoče, da se jeziš. Glej, ko me je te napravo, ati, pomagaj mi. Da ščeš nekaj napraviti in ne zmoreš. Šok, da se je nekaj zgodilo, da se je nekaj spotrlo. Olajšanje pri slabih sanjah. Se mu to zgodilo, mi, ki smo starši ali pa ki ste preleli, se spomnite nazaj, ko zdeca prišle, oj, nekaj groznega sem sanjal. Naša Zara pravi, imela sem nočne more in kot ti pravijo, a ti mama leko proboma spin, bo je to znano. Na tej način šče naš Bog, da prihajamo k njemu. Kot otroci Božji. Da delimo z njim svoje življenje. Ne samo kot eni zelo resni, zagrenjeni, da imamo nikaj časa, ampak kot majhna deca. Mi smo posinovljeni, mi smo Božji otroci. In dragi odrasli, Geb je nas vse izval, da mnogokrat postanemo kot otroci. Da kličemo Boga. Tako, kot smo v svojih otroških letih, kot naša deca zdaj zovejo, ate in mamo. Ko znamo in se zanesemo na njega, kot Bog, ki nam je obljubil, da če ga bomo klicali, da nam pomaga, da nas potolažo, da se z nami, na otroško učim, ker smo na otroško bogoslužimo, ker se z nami zušpilo, ker je nam kratko dolgo časa, ker ga imamo,
kada nam odpusti napake, ki imamo. Kajti Bog nas ljubi, tako kot mi ljubimo svojo deco in še uživati z nami. Biti otrok je lepo, vendar biti otrok Boga je ne kot ena otroška igra. In znate, biti otrok pomeni se vedno znova soočiti z lastnimi mejami. Ne imeti svojega življenja v svojih rokah. Otroci sami dosta stvari ne morejo napraviti. Ne biti samozadosten. Biti otrok pomeni biti odvisen od drugih. Kaj pa, če moji starši ne bodo imeli časa za mene? Kaj če morajo kaj drugega delati? Što da je šel zmjov, što da je prišel po mene? Ali pa mi dajo občutek, starši ali moji, da sem majhen. Nekateri starši dajo svojim otrokom, pa ti ka ne veš, ka ne imel pozabil besedo neumen si, šibak si. Kaj je, če te starši zlorabljajo? Če so starši revni in ne imaš možnosti, ka bi se lahko razvijal, tako bi ti želel. Potem je tej otroške romantike konec. Znate, dosta otrok to vedno znova čujemo, da to doživlja pri nas. Še bolje pa to doživljajo otroci in deca tam, ker so vojne, ker so nasilja, po taboriščih, nekje v tujini. Znate, dosta pa si mislijo, ko so zdaj tista deca krivi, kad so se to urodili. Resno. Predvsem, da mislim na Sirijo ali pa hude tiste stroge muslimanske države. Ko je zdaj to ena dejte krivo, ko je rojeno kot ženska, ker ne smej niti v šolo, nič drugo. Koliko ljudi, oziroma koliko deci je puščeno na milost in nemilost ljudi, ki živijo okoli njih, ki so žrtvovani, dobesedno tako povemo, na oltari ideologij, bojev, oblasti odraslih. Ne morejo se braniti in nikaj so ne krivi za to, kad so tam rojeni. Ljudje odraslih uporabljajo celo za žive tarče, za vojake. In znate, v mnogih državah starši zberejo zadnjem krojca in posadijo svoje dete na avion ali na čoln in jih pošljajo v Ameriko, Evropo, komarkoli, saj to, da se nikaj za njih pogrigo. Kako strašno more biti to? Zamislimo se malo tem. In lahko Bogu povemo, Bog, hvala ti za kraj. Hvala ti, Gnes, to povem še cuj. Hvala ti za državo, v kateri živimo. Gnes je državni praznik, to znate. In bojmo hvaležni za to, ko imamo, da lahko živimo, tako kot živimo. Znamo si dostakrat jamrati, ampak iskreno bojmo hvaležni s to, ko imamo. In biti Božji otrok, to je ne otroška igra, ampak zakaj si vseeno želimo biti starejši kot odrasli? Kajti pred Bogom smo njegova deca, ne smo služabniki in služkinje. In imamo obljubo, ki je povezana s tem, da smo dediči, da je nebeško kraljestvo naše, da je kraljestvo, ktorega je Bog tu na zemlji napravo ustvaril, naše in lepo mi z njim tu delno. In tako pravi, ko pa je nastopila polnost časa, to prešteli, je Bog poslal svojega sina, rojenega iz žene, rojenega postavil, da bi odkupil tiste, ki so bili pod postavo, da bi prijeli posinovljenje. Jezus je bil rojen kot otrok, tako kot ti. Tudi on je klical, ati, mama. Tudi on se je špilil za drugimi ljudmi, se je potepel, bil je kot ljubljeni, bil je kasneje za sovražene. Kasneje je mrl pod policom zakona in zakaj? Zato, da bi lahko mi bili posinovljeni. In to je mi kot odrasle osebe, ne samo mala deca. In kako izgleda naše odraslo otroštvo ali sinovstvo? Mi imamo odgovornost. Ne smisli, kaj bi pravili, kaj je to moja stvar.
Ampak znate, včerka vidi, da so včeraj, ali pa žena zapovedala. Ne samo to, da bi pravili, to je božja stvar, to se mene ne tiče. Ampak zavedati se tega moramo, da ker smo posinovljeni, če se imenujemo Božja deca, mi za svojim govorom, za svojim malkom, za svojim delom ali ne delom odgovarjamo in ne samo gas, ampak tudi Kristus. To je malo čudno zveni. To malo čudno zveni. Ampak prizoriva to tako, da so moja deca v šoli logve, ne? Potem ponavadi učitelj pozove starše. V mojem primeru to vedno mora moja žena iti, ne? Ta, kad je tom povejo, to pa to so dali, moja doma vred zemejo. Ker smo mi Božji otroci, je Bogi ne vse eno, ko mi delamo, ko živimo, ko napravimo, ko učimo, ampak on z nami sočustvuje, ker smo njegovi. Na tej način lahko vemo, on so odgovarja za nas in krivice in napake za naše napačno delo ali ne delo je on mogel plačati, prenesti. In to je že tudi napravo in nas je posinovil, zato smo leko njegove. In kot njegova deca moramo znati svoje meje. Mi se moramo zavedati, jaz sem kot človek, ne sem Bog, ne sem Kristus. Jaz znov in priznati more napake. Jaz moram priznati svoje slabosti. Tudi da sem kriv, povej, žal mi je, ne je bilo dobro. To pa deca včasih se opravičijo. In Gospod pravi, vsake, ki da je klical Gospodu ime, v kakšnikoli situaciji, da rečene. Ne se nam trebej uveljaviti za vsako ceno. Znate, tudi drugi leko imajo prav. Če logika mojega prepričanja narekuje določeno vedenje, potem obstaja eno opozorilo, jaz sem Božji otrok in drugi so tudi moji brate in sestre. Pomislimo na to, da ščemo svojo trmo skozi praviti. Ali mogoče obstaja tudi druga pot. Mogoče ima moj bližnji, moj brat, moj sestra tudi prav. Tudi v odraslostnem življenju. Uspešnost je ne edina stvar, ki šteje. Uspešno življenje je več kot le to, ko boš ti napravil in ko boš ti dobil za meno za to. Ali za delo, što ga upraviš, ko boš dobil za to plačilo. Ampak tu se leko dostakrat od vsej včimo, kajti otroci izžarevajo pogum in vipanje, ker zavipajo v to, ko zmorajo. In da znajo nekaj, kar ne mrejo. Ko ti napravijo? Pozovejo, te pa mamo ali pa starejšega, odi mi ti pomagaj. In znate, Bog nam ne pripisuje nekše zasluge, ker je tudi mi, kot odrasli, dostakrat ne zmoremo. Njegova slava se odraža v tem, da delamo in slavimo njega za vsem, ko smo, v svojem govorjenju, v svojem molki in v svojem delu. In ena lastnost, če imajo deca in bi vsem nam starejšim prišlo prav, je, da otroci zelo hitro znajo tudi odpustiti. Jaz to vidim prijaz doma. Včasih se skupaj glavi, da tega dva mlajšega, večjega, brez več ne toliko, se zbijeta, ščemerita, za 10 minut pa skupaj špilata. Otroci znajo hitro odpustiti in kakoli je, kakoli se zgodi, postanejo brat in sestra. Tako tudi mi kot cerkev. Kakoli se zgodi, mi smo od Boga posinovljeni. Smo si brati in sestra. Zato je to takšen privilegij. To je tako lepo. Da se ne zberamo samo v cerkvi, v 4 zideh naše cerkve, ampak da lahko pridemo tudi v naravo. Ker ti Bog je tudi tu za nami. On je neomejen na prostor in on šče, da preživimo čas skupaj kot bratje, kot družina. In Božji otroci, tisti, ki so posinovljeni,
podedujemo življenje v izobilju. Kot odrasli se vsesko borimo z enim pomanjkanjem. Nikdar nam je ne zadosta. Sama družba nam to narekuje. Nikak je vsesko Bog še v tebe, nikak je vedno bolje priznani kot ti, nikak je Bog še dobo službo kot ti, nikak več zna kot ti in vedno znova se borimo, vedno znova nam družba nateguje, ka moramo komolčiti, za to pravi, ne? Druge stiskati na stran, ka pridemo naprej, ampak ali je smisel, da se vedno borimo samo za priznanje, za moč, za denar? Bog pa nam pravi v to jutro, ti si moj otrok, ti si moj dedič, jaz imam dovolj za tebe, dovolj za druge in uživaj v tem, ko imaš, bodi hvaležen za to, ko imaš, odpri svoje oči, kao sebe, pogledni kao sebe in bodi hvaležen, ne izteguj se po stvareh, ki so drugi pomembne, glede na to, ko je za tebe pomembno. In draga cerkev, če komu izmed vas što je povej, ka se ne zadosta dober, ka se ne zadosta pameten, predvsem za dekleta, ka se ne zadosta lepa, ka se ne zadosta talentirani, ne vrluj njeme. Bog je tebe sprejel takšnega, kot si. Bog te je sprejel kot svojega otroka in ti, takšni kot si, ti si dedič nebeškega kraljestva in vse, ko je Božje, je tvoje. Zato bodi ponosen za to, takšen, kot si, ker te je Bog takšnega tudi ustvaril. Znate, biti odrasel, a vseeno imeti zavipanje kot otrok. Mi se ne borimo v svojem življenju sami. Mi živimo iz polnosti, što nam daje Bog in še tudi tej svet. Zemlja, na katero živimo, nam je podarjena od Boga, ki jo ustvaril. Skozi življenje balansiramo in z eno roko držimo Boga, ki je naša opora. Znate, kaj to pomeni balansirati? Iti nekje gor na nekšo nesigurno področje, na nekšoj brvi. To je dosti takrat zelo težko. Ampak če imaš samo malo oporo, ko ti nekako samo mali prst podrži, je to že dosta lažje. In tako moramo mi v svojem življenju z eno roko se vedno slikovito učiti. Vedno se držati Gospoda in rasti skupaj kot živa cerkev, katero je Gospod postavil v tej kraj, v katero živimo. Da naj živimo kot bratje in sestre. Se vi zavedate, da je Jezus naš brat? To malo včasih naučino zveni. Ampak mi smo od Boga posinovljeni. To se moramo enako glavo zatupiti. Mi živimo kot bratje in sestre Jezusa Kristusa. Božji sinovi in hčere, ki leko v vsaki situaciji, v vsakom trenutku kličejo Aba, Oče. Očka, tu sem, nucam te. Očka, žalosten se. Očka, ideva na zabavo, veseliva se, imeva se lepo, ker mi je lepo s tebi, uživam v tvoji prisotnosti. To mora biti naša želja, posinovljeni Božji otroci. Amen.